to življenje. Sei lisiccio de snit.
nivela, nebo ti žal. Ja si rešim vse težave. Sodnica sem, zato zmeraj ga sodim prav. Zdajle nimam nobenih težav, razen spanja. Zdajle sem samo zaspana. Upam, da si tudi ti. Tukaj sem te klop postlala. Lahko noč in dobro spi. Kako si ljubezniva. A bi bila še bolj, če bi mi posteljco odstopila. Še zdaj boli me zadnja plat od te klopi. Pokrajcuje pa smrči. Samo ja medved.
da tu smilje njelo medveda. Spusti ga baš u kišku, mojca, mojčica, met nja, met ham. Jesi pčeljaka? Misli volja metko za medveda. Ne vedo me da nas pat, ne vedo. Šišica je majna kod lonček i... Ne skrbi za me, mojca, da se ne natople. Oh. I nešem se im pred kamin i u hrku zasmačim. I jutri se to ložim s veliko posodom medu. Lahko noć. Lahko noć. Nja, med, med ham. Polna se me deli san. Sići san se moj pošteno sliši. Thank you.
lisičio. Nevem, če znam kakšno lisičio. Nič hudega, saj jo znam jaz. Tiho, vodi si do repa, da ne boš prišla v streho. Moja hiška je majhna kot lonček. Ostalo je samo še moja posteljica. Če se stisneva, bo morda prosperodila van. Res se ne bi rad spravil še o posteljico. Saj me ne boš, samo po postelje. To pa je že zmeraj dovolj, da se naspi. Aj, kako si dobra, Mojca. Lahko noč, upam, da bom zdaj ne spala. Lahko noč. Lahko noč. Pa eno bolko za pomoč, da bi srnjaka z postelje pregnala. Jaz, sobnica, spim na klopi. Pesniku pa kar pol postelje odstopi. Pozajtrkovali smo, zato lahko začnemo z delom. Danes je res krasen dan. Po dežju je posijalo sonce. Zdaj lahko prestračim hiško, jo pospravim, posušim perilo. Jaz, Mojca, pa posilo priskrbim. Ovino, da ostane peki za večerjo. Na svirenje vsem skupaj. Na svirenje, volk!
маєш у сай рок заберешник, там данес перш останеш песник. Вай, ще енка тьо за пой сернячек, пила вам се бой. Тихо, лисица, но чуєш се іспощене га песничке га покліца, па правиш, да си правиш на сонница. Повейна је, кај бош ти почера. Я? Я? Mi gli ha spaucello presso d'incai smesh, incai nesa svoie. In un dobro se drugih poceti. C'è noce ne ljubih posledici meti. Parara, ti soč ena, si c'è ga prava, smedia uccella, vu se smedia, cobra un'ava. Kaj je prav in kaj ne? Kaj dopušča mi država, če sad daj se sme? Konča se, moč prava? Že dobro, lisica. Na pravo se ne spoznam kaj dosti. A glavno je, da boš tudi ti kaj korisnega počela. Seveda, mojčka mojca. Koristnega. Pa še kako koristnega. Ni ga bolj koristnega dela. Danes je res krasen dan. Sjelo je sonce, pospravila sem hiško, pripevala sem Samjakove pesme, od zajčka sem dobila nov klobuček. Hvala, Samjak, hvala, zajček. In jedla sem kot pojedulja. Kako dobro znaš pripraviti meso, tudi tebe, hvala Bog. Medved, hvala za medeni poslade. Prinesil si toliko medu, da ga je stalo še za zajter. To bo sladko pri hiši. O, jedel sem kot grof in moj trebuh je kako vzgajal grof. O, moj tud. Moj tudi, bolj sem podoben kengurju kot zajcu. Mislim, da se za pesnika sploh ne spodobi toliko pojesti. No, taka grišče, se še zmeraj najde prostora. Mislim, če se že mora. Joj, tomo nocoj vsi sladko spali, ko si je toliko lepega zgodilo. Lahko noč in sladke sanje. Lahko noč, mojca. Spijo kot ubiti in smrčijo kot nabiti. Zajček, zajček, je pokrit s klobukom čez oči, da ga ne moti luna. Kako mi pride prav? Zajček, da za nogami. Pretrdno spi. V to sem se prepričala s noči. Aume, mojca, kako me boli trebu. Preveč sem se najedla. Joj, kako mi je hudo. Kako mi se tišči. Trebu, mi gori od bolečine. Voda lisica, kako tak piš? Beš, pojdi v kuhinje se skuhaj kamilic. Po kamilicah ti bo gotovo bolje. Od kamilicah tudi bolje spiš. Saj, ravno kamilice sem zaimela v misli. Hvala, mojca, zdaj pa kar zaspi. Po kamilicah mi bo gotovo bolje. Kako omamno me diši. Kamilice, le kaj ne znini. Ba, po njih mi tak smrdi. Med. Med. Med mi buri kri. Med njam. Med ham. Še enkrat se že mora več. Ja. Tako je. In se splazim v stran. Za vsak slučaj, če se spet kdo zbudi. Počela v kuhni lisica.
os kakosini kuhala kamilis. Oh, kovi bi povumam zite. I ne preplaše zajče globučar. Povumno bi pogledal spod čelade in pač videl, kaj je in kaj ni prav. Tako pa sem ležel in trdal sem z nogami, da bi lisica mislila spi. In nič. Še dihati si nisem upal, kaj šele, da bi klobuk potegnil si do oči. Še danes si zrižem luknici v klobuček, da bom vse videl, če in kaj se kje godi. Čeprav imel bom česa či klobuček. Ah, prav nič nisem spal, Dunaj, pa se skoraj že da ni. Da.
poco verti vanno a sonce. Volk, Sarniak, Mever, Zayet, Yas e Lisinza. Mesna brozga, voči a pamet pa brez mozga.
Sì, c'è un po' qua in Puglia, voi se non mi voci so. Sai, non c'ho bravi a ne posce, amici. Vedi, dai, c'è vedi. Srečne konce, na koji volje da pospraži lonce.